V kulturnem društvu Severina šalja tudi letos nadaljujejo s priljubljenimi šaljevimi večerji. Tokrat se je predstavila pisateljica in članica društva Marinka Marija Miklič, ki je nedavno izdala zbirko kratkih zgodb V kamen klesano. Knjiga se dotika zelo zanimive in pogosto neupravičeno pozabljene teme. V knjigi V kamenu klesano je zbranih 17 zgodb, ki prikazujejo življenje dolenjskega podeželja, lahko bi rekli nekakšen modus vivendi tistega časa. V bistvu v 70-ih letih, v poznih 60-ih in 70-ih letih. Zgodbe so prikazane hudomušno, z odmikom časa, brez sentimentalnosti, pa vendar dovolj realistično, da potegnejo bralca. Prva knjiga, ki jo je izdala, je bila knjiga Marinka Marija Miklič, V kamenu klesano, ne, ki je zelo taka mikavna zbirka portretov ljudi, v bistvu so spomini avtorice, ki pa ne piše o sebi, ampak skozi sebe prikazuje ljudi, s tem pa sebe kaže. Hkrati je pa knjiga, ki je zelo lapidarna, napisana mojstrsko, ne, brez kakšnih literarnih pretenzij, ampak samo avtorica izpoveduje to, kar morala povedati, skratka svoje življenjska spoznanja, tako da je to taka zelo ljudska in zelo lepa in tehtna knjiga, ne, ima pa tudi dokumentarno kulturno-zgodovinsko vrednost, ker opisuje stare poklice, običaje in vse mogoče, ne, pa skozi to se vidi, kako so bili na videz preprosti ljudje v resnici velemojstri svojih upravil, ne, tako da je knjiga tudi po svoji človečanski vrednosti, bi rekel, zelo brezčasna. Knjiga je med bralci takoj po izdaji doživela zelo lep odziv. Njena predstavitev je tudi povsem napolnila atrij novomeške knjižnice Mirna Jarca. Nekaj zgodb je že pred časom bilo objavljeno v revijah in časopisih in potem so me prebivalci podeželja iz večinoma iz občine Škocjan nekako kar cukali za rokav, da naj napišem še to, še to in še to. In nastala je knjiga. To ni moja prva knjiga, to je moja druga knjiga. Prva knjiga z naslovom Odprta ograja je tudi zbirka kratkih zgodb. Kulturno društvo Severina šalja z izdajo te knjige širi svoje poslanstvo, ki je že tako bogato in hvale vredno. Mislim, da je Novo mesto, da je društvo, kot je kulturno društvo Severina šalja za celo Novo mesto in okolico zelo dragoceno. Mi do sedaj nismo imeli društva, ki bi pomagalo kulturnim ustvarjalcem našega kraja. Tudi to, da je se društvo odločilo, da gre v založbo, je hvale vredno. Novo mesto je že po tradiciji zelo kulturno mesto in zato ima društvo, kulturno društvo Severina šalja, ki je pomemben pesnik, prevajalec, oznanjevalec slovenske besede in to društvo je nastalo po zaslugi njegovega duhovnega očeta, Francija Koncilija, ki je zelo kulturen, zgreden človek, on da pobudo, ne, in bistvo tega društva je to, da povezuje ljudi različnih generacij, ne glede na prepričanja, ne, ampak vse združuje ljubezen do kulture in tudi njegov namen je, da spodbuja tudi mlajše, da ne bi bilo to samo društvo nekako nostalgično ljubiteljev preteklosti, je pa novomeška preteklost zaradi svojih pomembnih umetnikov, ne, tisto izhodišče, ki daje novomeščanom ponos, lokal patriotsko zavest in je tudi merilo za v prihodne. V zbirki kratkih zgodb Marije Marije Miklič sicer nastopajo pomembnejše osebe iz njenega otroštva, ki so zaznamovale tudi življenja njenih sovaščanov.